Pozdravljeni. Minuli petek so v Zdravstvenem domu Ormož pripravili tretji dan odprtih vrat. Tudi letos je poudarek bil na preventivi in seveda možnosti, da se uporabniki seznanijo s ponudbo zdravstvenega doma v celoti. V Zdravstvenem domu Ormož so v želji približati se uporabnikom na čim bolj prijazen in dostopen način letos znova pripravili dan odprtih vrat. Žal je zaradi dežja dogajanje bilo omejeno na notranje prostore, kljub temu pa se je dalo videti in izvedeti veliko. Tako so skupaj z nekaterimi zunanjimi sodelavci pripravili prikaz preventivnega delovanja na vseh področjih, ki jim tudi sicer v Ormoškem zdravstvenem domu dajajo velik poudarek. Moram povedati z veseljem, da smo na današnji dan kar pokrili vse naše dejavnosti, in sicer vam predstavljamo naše preventivne zdravstvene programe, kot so Dora, Zora, Svit, in sicer imamo tudi na ogled maketo debelega črevesa zunaj pod šotorom. Prav tako pa predstavljamo naše Cindy programe, to so naše preventivne delavnice. Predstavljamo tudi preventivo v zobozdravstveni dejavnosti, prav tako pa seveda tudi naše ostale dejavnosti, kot so nujna medicinska pomoč, potem tudi s prikazom oživljanja. Prav tako smo k sodelovanju povabili tudi društva, kot so Društvo za osteoporozo, Koronarno društvo ter društvo psoriatikov. Ob tem pa smo seveda k sodelovanju prav tako povabili naše gasilce in policijo, s katerimi vsekakor tudi veliko krat sodelujemo na samih intervencijah in ob drugih priložnostih. Tako, da smo nekako v okviru tega dneva odprtih vrat pokrili vse naše dejavnosti, odprli naše prostore za ogled, ponujamo tudi brezplačne meritve, kot je sladkor v krvi, krvni tlak, potem telesno težo, analizo telesne teže, kakor tudi meritve gleženjskega indeksa. Vse to si naši pacienti, uporabniki lahko danes preizkusijo oziroma stestirajo. Prav tako pa smo povabili meritve Lotrič, kjer po znižani ceni 10 evrov omogočajo tudi umerjanje aparatov za merjenje krvnega tlaka, ki jih imajo naši pacienti doma, tako da lahko potem tudi v miru upravljajo sami svoje meritve, vsakodnevne meritve. Na Zdravstvenim domom Ormož sicer v zadnjih mesecih visi grožnja, da jim bo ukinjena služba nujne medicinske pomoči, čemur se s uporabniki vred na vse načine upirajo, ampak življenje in delo tečeta normalno. Trenutno nas je zaposlenih 95, od tega je 23 zdravnikov in zobozdravnikov, seveda ob tem so šteti tudi specializanti in pripravniki. Moram povedati, da imamo trenutno na specializaciji 4 zdravnike iz družinske medicine, potem eno zdravnico iz pediatrije. Prav tako specializiramo z področja ortodontije specialistko, pogovarjamo se tudi o specializaciji iz medicine prometa in športa, prav tako pa je lani začela specializacijo klinična psihologinja. Tako da delamo na tem, da bi našo dejavnost še širili. Z veseljem moram povedati, da smo v letošnjem letu razširili program okulistike, kakor tudi program pulmologije. V letošnjem letu pa smo nekako dali v predlog splošnega dogovora, da bi še razširili našo fizioterapijo za en dodatni tim. Kako je z gradnjo, dogradnjo, dograditvijo novega zdravstvenega doma? Moram povedati, da smo sedaj, vseeno nismo nekako preveč delali na projektni dokumentaciji, kajte
kot ste že seznanjeni, še ne vemo, kako bo za našo dežurno in urgentno službo. Ravno v teku je javna razprava, ki se zaključuje danes k pravilniku o službi nujne medicinske pomoči, kjer se opravlja reorganizacija na tem področju na območju celotne Slovenije. In seveda od te reorganizacije je odvisno, ali bomo pridobili v Ormožu status satelitskega urgentnega centra, kar smo se kakor dali kot pripombo oziroma predlog k pravilniku o službi nujne medicinske pomoči. Kajti v tem primeru bomo seveda morali tudi zagotoviti ustrezne prostore, tako kot zahteva ministrstvo po samem pravilniku. In seveda moramo sedaj počakati še kakšen dober mesec ali pol, da bo ministrstvo proučilo vse te pripombe iz javne razprave in takrat se bo videlo, ali so nam dodelili tip satelitskega urgentnega centra. Aktivnosti v tej smeri tečejo. V zdravstvenem domu Ormož ne bodo ničesar prepustili slučajnosti, je še dodala direktorica, in si za urgenco prizadevali do skrajnosti. Verjeti je, da bodo vsi naslednji dnevi odprti vrat prinesli še pestrejšo ponudbo. Namreč v zdravstvenem domu si želijo, da bi postali tradicionalni in seveda še mikavnejši za obiskovalce. Že tretji dan odprtih vrat pa je mnoge navdušil. Predstavitve so si zanimanjem ogledali in zagotovo je vsak našel kaj zase. V okviru projekta ormoških študentov, ki so ga naslovili Zbudi se Ormož, je v soboto bila tudi otvoritev fotografske razstave z naslovom Tančice mladosti. Na otvoritvi sta sodelovala tudi priznana slovenska fotografa Tone Stojko in Ciril Ambrož. Tone Stojko in Ciril Ambrož pa sta bila tudi člana komisije, ki je med prispelimi fotografijami, ki so prispele na tečaj Mladinskega centra Ormož, izbrala najboljše. V Mladinskem centru so natečaj in končno tudi razstavo poimenovali Tančice mladosti. Ideja za fotografski natečaj se je rodila v spomladanskih mesecih. Je v mesecu maju, ki je tudi mesec, evropski mesec mladih in pa najlepši mesec pomlade, smo se spogledovali z lepotami fotografije in smo se odločili, da bomo naredili fotografski natečaj Tančice mladosti. Tako smo želeli spodbuditi vse mlade, ki aktivno preživljajo svoj prosti čas in se ukvarjajo s to umetnostjo, s fotografiranjem, beležijo trenutke, lepe trenutke neminljivosti v takšne umetniške oziroma beležijo trenutke minljivosti v umetniške stvaritve neminljivega, da pokažejo svoje umetnine strokovnjakom in tudi ostalim, da bojo lahko se primerjali. Tako da smo torej dali ven poziv, da se mladi udeležijo natečaja Tančice mladosti. Motivno pa smo seveda še želeli spodbuditi k temu, da bi pokazali, kako oni vidijo mladost, kako jo doživljajo mladost kot opazovalce, kot fotografi oziroma kot objekt opazovanja. Odziv je bil dober, odzvalo se 35 udeležencev, med njimi so bili starejši in tudi osnovno šolci, tako da smo naredili dve kategorije in smo osnovno šolce dali samostojno kategorijo, čeprav sta strokovnjaka Žiranta ugotavljala, da so nekateri med njimi izkazali veliko mero znanja in talenta. Naredili smo sito, tako da smo uvrstili fotografije na razstavo v takem številu, koliko je tudi naš razstavni prostor zmogel sprejeti. In seveda potem tisto neljubo oziroma težko delo fotografije na nek način oceniti in izpostaviti tiste najboljše. V Mladinskem centru niso ničesar prepustili slučajnosti. Tako sta na natečaj prispele fotografije ocenjevala dva priznana fotografa. Ja, k ocenjevanju v komisijo smo poklicali domačina Cirila Ambroža, znanega fotografa, ki ga poznamo predvsem kot fotografa pokrajine in ljudi, ter Toneta Stojka, zelo cenjenega, je dobil tudi naziv mojster fotografije, ki pa je prav tako iz naših koncev, ampak mogoče ne vemo,
ali smo pozabili. Gospod Tone Stojko je zelo cenjen in priznan fotograf, ki se ukvarja z fotografijo gledališča, fotografijo plesa in tudi s portreti. Ima zelo zanimive cikluse fotografij, je bil tudi nagrajenec, večkrat je dobil na primer Župančičevo nagrado za serijo fotografij in pa nagrado Prešernovega sklada. Tako da nam je veliko čast, da smo k temu ocenjevanju pritegnili tako eminentna dva fotografa. Kot sta povedala člana žirije, odločitev za najboljšo fotografijo med dobrimi ni bila enostavna. Vedno je težko ocenjevati dela drugih, tudi svoje je težko, svoje drugih pa še toliko težje. V vsakem primeru pa treba biti pri takšnem ocenjevanju pošten, bi rekel dosleden, kaj se tiče stroke in seveda oceniti to tako, kot je red, da ne narediš komu krivice. Čeprav marsikdo misli, aha, vidiš, moja pa boljša od tiste slike, ampak so kriteriji, ki pač so nekje postavljeni v merilih lepega in mislim, da tu nismo naredili neke velike krivice novenemo. Je katera fotografija tudi vaša šola? Ne vem, mogoče kakšen zgled, ki je pri kakšnih delih, to ne vem, ampak tako kot vedno sem tudi sam gledal fotografije drugih, čeprav se ne da kopirati, verjetno tudi kdo pogleda po kakšni moji sliki, pa potem probo poiskati nekaj podobnega oziroma z podobno ali enako tehniko to najti, ampak pravim, vsak pa mora sam narediti in izključno je to delo tistega, ker je v to vloženega veliko dela, veliko izkušenj, veliko znanja in meni je veselje, ko vidim, da je tudi nekaj dobrih fotografij. Preden je svoje mnenje povedal tudi fotograf Tone Stojko, smo ga podražili s vprašanjem, kako dobro pa sploh pozna prlekijo. Pazite, jaz sem prlek, jaz sem v svojem mladost preživel v Humu pri Ormožu in sem hodil v osnovno šolo Hum, ne, se pravi, ne me vprašati. Če se spomnim česa, se spomnim tega, se spomnim slaščičarne iz Ormoža, ne, ker mi smo bili v Humu, ne, in slaščičarna je bila nekaj nedosegljivega, nekaj neskončno daleč, ne. Tako kot sem jaz hodil v osnovno šolo Hum, tudi iz doline vsak dan visoko, ne, ne. No, tako kasneje sem šel od tot, ne, in ampak, ok, rojen sem pa tudi blizu. Srezati ne, to pomeni v nad Ivankovci, ne. Ja. Kakšno je vaše mnenje o teh fotografijah, ki ste jih ocenjevali, najbrž niste imeli tako zelo enostavne naloge? Ja, pač izhajal sem iz izhodišča, da je to pač prva razstava v Ormožu, fotografska takega tipa, kjer pač nastopajo od otrok pa do starejših in pač ni bilo hodo, ker tudi ni bilo slik v tisočih, ne, ampak pač pol pač izbereš tis, kar ti je najbliže in mislim, da pač smo upravili kar vredo delo, da pač za prvič je, mi je všeč razstava. Ne. Kaj pa je merilo za dobro fotografijo, je bilo naslednje vprašanje, ki smo ga zastavili Stojku. Ja, sej, merila za vse fotografe so ista, ne. A si ljubiteljski fotograf, a si profesionalni fotograf. Se pravi, fotograf zamrzne nek hip in pač tis hip ostane vedno zamrznen tak. V času se pač zgodi še pol neskončno reči, ne, ne, ampak pač ti fotograf izbira samo hipe, ne. Tako, če snemaš, imaš recimo enominutni film, ampak fotograf nima enominutnega filma, ampak ima recimo tri slike v tisti minuti ali pa eno sliko v tisti minuti in tista slika rabi podati misel, rabi podati občutje fotografa,
s katero se pač on hotel izraziti, ali se hoče, ne. Jasno je, da vsak fotograf rabi narediti na tisoče fotografij, da lahko pol zbere, ne vem, 10, 15 dobrih del, ne. Se pravi, zame je vedno fotografiranje čustveni proces, medtem ko izbiranje je pa čist natančen, matematičen, tako procesne, logičen, logika, kjer pač me rabi mene osebno fotografija prepričati, da je vredna, da pride nekam na razstavo. Ne? Da je pač to tist, kar me zadene. Ampak običajno je pa tako, da se fotografije gledajo čez nek čas. Ne? Nek čas mora pač biti mestne, tako da nisi več obremenjen s tistim hipom, ampak samo vidiš, ne, a so ti hipi pravi, zbrani, a je to, kar si hotel reči, to ne, to je to ne. Med fotografijami, ki so jih na natečaj poslali starejši, je prvo nagrado prejela Jelka Kovačič, drugo Marko Zabavnik in tretjo Anja Lah. Med otroškimi fotografijami pa je prvo nagrado prejela Špela Jambriško, drugo Roman Mašek, tretjo pa si je delila skupina Žan Habjanič, Gal Moravec in Nejc Mojzeš. Vsi ostali sodelujoči na natečaju pa so prejeli praktične nagrade. Na pobudo Zveze društev upokojencev Slovenije so se aktivnostim v tednu ljubiteljske kulture pridružili tudi ormoški upokojenci. In sicer z razstavo ročnih del. Njihov dan je bil petek, ko so na Karenčičevem trgu želeli prikazati vse, kar nastaja izpod spretnih prstov. Žal je zaradi dežja razstava bila precej okrnjena, pa nič ne de. Dobre volje ni manjkalo. Slovenija se je s tednom ljubiteljske kulture letos drugič pridružila evropskim državam, ki se vsako leto poklonijo kulturnim ustvarjalcem ter opozorijo na pomen, kakovost in množičnost ljubiteljske kulture v sodobni družbi. Vseslovenski teden ljubiteljske kulture zaznamujejo kulturni dogodki, ki jih po vsej Sloveniji pripravljajo kulturna društva in organizacije, ter seveda zanesenjaki, ki jim ljubiteljska kultura daje možnost za predstavitev skritih talentov, kar so gotovo tudi ročne spretnosti in bogata domišljija. Gre za vseslovensko akcijo ob tednu ljubiteljske kulture, tako da smo se tudi rokodelci, ki jo smatramo tudi za ljubiteljsko kulturo, priključili pravzaprav na pobudo z DUS-a, ker smo bili v lanskem letu, smo bili z eno kolegico v Delfino na rokodelskih delavnicah, ki so bile organizirane preko ZDUS-a in tam smo se že dogovarjali za nekaj takega, da bi naredili. Enkrat v juliju sicer, zdaj pa so pač pobudo prenesli na ta datum, kar je malo škoda, ker je pač zdaj vreme takšno kot je. Ne? Sicer bi julija tudi lahko bilo, ampak vseeno. Ne? Tako da smo se potem odločili, da smo to pripravili in povabili rokodelce in rokodelke, koliko jih pač poznamo, ne? Ker sigurno jih je veliko več. Kot je zdaj tu danes bilo prisotnih, bomo poskušali to v nadaljevanju malo bolj se seznaniti z vsemi in jih tudi povabiti k sodelovanju, ne? Ker bi lahko te stvari malo večkrat, gre pa predvsem za predstavitev danes, ne? Vsaka rokodelka oziroma rokodelec je nekaj pripravil za razstavo, obenem pa tudi tisto stvar izdeloval. Ne? Tako da so mimo jedoči lahko videli, kaj in kako se dela.
Če bi bilo lepo vreme, bi sigurno kdo tudi poskusil napraviti kaj takega, ne? Tak, da bi bilo še bolj zanimivo za obiskovalce. No? Koliko pa je pravzaprav teh rokodelcev, kot pravite v Ormožu, se sploh preštevate, jih sploh preštejete, ste jih prešteli kdaj? Do zdaj ne. Imamo pa namen, ker tudi v Medobčinski zvezi Društvo upokojencev smo se že začeli dogovarjati, da bi naj imeli enega koordinatorja, ki bi začel za to skrbeti, ne? Da bi to malo promovirali in malo poskusili uveljaviti v širšem smislu. Ne? Ker škoda teh izdelkov je po hišah doma veliko. Ne? Naj ljudje vidijo, naj pogledajo, naj uživajo. Ob pogledu, če že si privoščiti ne morejo, ne? Ker bi rekli, da so te stvari pravzaprav niti niso za prodajo. Ne? Ker to je prvič ne moreš oceniti, drugič vsak da temu izdelku svojo dušo, ne? In se potrudi, da je čim lepše, da je čim bolj in za ogled na oko sigurno zelo zanimivo. Ne? Gospod Jenoš, vi ste bili na nek način tehnična podpora današnji razstavi. Ja, res je. Zelo je slabo vreme, zelo smo težko to skup spravili, ampak je šlo. Kakšen je moto vsega tega, s kakšnim namenom ste pravzaprav prišli danes sem, vsi vi, ki ste ljudje dobre volje? Upokojenci v Ormožu se pač moramo družiti. In makar je slabo vreme, pa smo pač tu in imeli smo malo veselje, malo druženja in to je to. Žal je bil obisk malo slabši, vedeli smo, da ne vem, kaj ne more danes biti. Pač nismo mogli vplivati na to. Pa mislim, da nam je kar uspelo. Ormož je eno izmed mest, ki se tudi pojavlja v samem prostoru kot takem, da smo tudi mi neke vrste kulturniki. Videli ste sami, kaj so vse ženske naše delale in kaj delamo. In upam, da bo tako šlo naprej. Tudi vi poprimete za kakšno ročno delo? Jo, jaz nimam časa za to. To ženska moja pa ja, žena moja, ja, seveda. Jaz pa ne, žal. Kar se tiče motike, pa to je ročno delo tudi, seveda. Na vrtu pa to pa že. Kakorkoli, razstava je bila prijetno presenečenje sploh za tiste, ki se manj spoznamo v bogatstva ročnih del in jih ženske po krivici skrivajo doma. S upanjem, da ne bo potrebno čakati na teden ljubiteljske kulture prihodnje leto in da bodo kmalo spet kje lahko razkazale svoje umetnine. Razstava domačih rokodelcev, kot so jo organizatorji poimenovali, je gotovo bila še en lep prispevek k dogodkom v tednu ljubiteljske kulture na Ormoškem. Rogisti Zveze lovskih družin Ptuj-Ormož letos slavijo 25 let delovanja. Jubilejni koncert so pripravili na dvorišču minoritskega samostana na Ptuju. Rogisti so na svojo obletnico zelo ponosni, temu primerno pa so obeležili tudi svoj srebrni jubilej in med se povabili tudi vrsto rogistov od blizu in daleč. Premierno pa se je predstavila tudi lovska godba na Pihala, ki jo tako kot rogiste vodi lovec Danilo Ivanoša iz Ormoža.
Tako so za uvod v jubilejni koncert zbrane na dvorišču minoritskega samostana na Ptuju pozdravili slavljenci. Skladba je delo njihovega dolgoletnega mentorja in skladatelja Jožeta Grleca iz Murske Sobote, ki je dejansko tudi krivec, da so rogisti Zveze lovskih družin Ptuj-Ormož skupaj dočakali 25 let delovanja in zasloveli v Sloveniji in tudi izven njenih meja. Najprej sta jim za srebrni jubilej čestitala podžupan občine Ormož ter svetnik v državnem svetu Branko Šumenjak in župan mestne občine Ptuj Miran Senčar. Slavnostni govornik pa je bil predsednik Zveze lovskih družin Ptuj Ormož, magister Emilijan Trafela, ki je med drugim povedal. Vedno bolj je sodobni človek, lov čast in osebno odgovornost lovca, ki tudi odraz naše kulturne vpetosti v vse pore človekove ustvarjalnosti. Z iskreno željo, da bi se ta zgodba nadaljevala, ko se tudi nadaljuje in prenaša z roda v rod slovenska lovska pesem, ko se širi zven lovskih rogov od generacije do generacije in ostaja del slovenske kulturne dediščine. Na njo smo slovenski lovci izmerno ponosni, saj nas utrjuje v druščini pokončnih, duhovno bogatih ljudi in tistih, ki cenimo in ljubimo življenje, ki spoštujemo naravo in njene dobrine. V Sloveniji imamo 18 lovskih pevskih zborov in 26 skupin rogistov. Med temi so tudi prekmurski lovski rogisti. Nastopil je tudi lovski pevski zbor Škale iz Velenja. Če se veliko krat vprašamo in se sprašujemo, ali sploh kdo ve, koliko je lovskih pesmi, koliko je pesmi z lovskim motivom, koliko je napisanih zgodb na lovsko tematiko, črtic in tako naprej. Če mislite, da boste danes od mene dobili ta odgovor, vas moram razočarati, ker tudi jaz ne vem. Vem samo to, da je tega ogromno, ne samo veliko. Ena izmed prvih je seveda rdeča kapica, kjer nastopa lovec in potem imamo še naprej ogromno zgodb. To govorim pa zaradi tega, da
ne bi mogoče kdo mislil, da ni kulturno nositi zeleno obleko, zelen klobuk in da ni kulturno pet lovske pesmi in igrati na lovski rok, ker to je nekaj, s čemer lahko počnemo lovci s ponosom. Hvala. Če malo pogledam današnje jubilante, ja, imel sem to srečo, da sem danes tretjič na njihovi obletnici. Prvič sem bil, ko so imeli 15-letnico, seveda takrat sem stal, ker me je današnji predsednik organizacijskega odbora kot mladega lovca preganjal iz kota v kot in sem nastopajočim nosil inštrumente in stole. Ampak sem bil vesel. Kasneje pri 20 in danes pri 25 sem pač v drugačni vlogi. Ampak vendarle, vsem izmed vas, tistim, ki ste danes tukaj, verjamem, da so se rogisti Zveze lovskih družin Ptuj Ormož vsedli globoko v srce. To se kaže tudi po razviti lovsko-kulturni dejavnosti na območju te zveze. Marsikoga izmed vas so ti rogisti presenetili, mogoče tako, kot bojo tudi danes, in med drugim so presenetili tudi mene veliko krat v mojem življenju. Seveda nisem še tako star, ampak vendarle je bila, sem bil na tistem mestu, da sem bil tudi deležen. Zato smo jih seveda dolžni podpirati še naprej, širiti lovsko kulturo. Ni veliko držav na svetu, ki bi imela tako bogato lovsko kulturo, kot jo imamo mi. In lovstvo na slovenskem je bistveno širši pojem, kot pa ga poznajo to evropske države. Gotovo se to odraža v negovanju splošne lovske kulture in glasbe. Praznik ptujsko-ormoških rogistov so svojim nastopom počastili tudi križevski rogisti. Za križevskimi rogisti se je predstavil lovski pevski zbor Trbovlje. Savinjski rogisti so dokazali, da rogovi lahko zaigrajo tudi v ritmu valčka Vinka Štrucla.
Na to je nastopil lovski oktet Peca iz Mežice. Na Peco bi šel so sive peči, jer trate zelene prepivale bi. Tam en si dan glav in morka diči, jer veja macisnov tiši na zaspi. Na Peco bi šel, kjer gamsje poti prekrivajo moje mladosti sledi. Prav tja, kaj bi šel, kjer njene oči spominu ujite bili šale. Potem je sledila podelitev bronastih in srebrnih plaket, zlatih značk in redov za lovske zasluge, ki sta jih slavljencem podelila Emilijan Trafela, predsednik Zveze lovskih društev Ptuj-Ormož, in Srečko Felix Krope, predsednik Zveze lovskih družin Slovenije. Sledil pa je zaključni nastop slavljencev. Potem so se slavljenci dokazali še kot odlični pevci. Tam vzduh, kjer se plaha srna pase in kočica gozarjeva stoji. Živi dekle kot roža sredi jase, prelepa lizi, kako živi dekle, pod roža sredi jase, prelepa lizi, kako zdarja hči. Nedel sem jutro, dragi, prija v posto in v kočici presrečna stavova. Povrne logar se zelene boste, ljubimca loca divjega spozna. Povrne logar se zelene boste, ljubimca loca divjega spozna. Ljubezen premocni naj se povire, odkrito fant priznanja s ljubimjo. Divja ljubost v večne bom preganja in gost mi pravična ležela bo. Divja ne bom preganjal in gost mi pravlična dežela bolj.
Za konec pa je sledilo še posebno presenečenje. Slavljenci so se premierno predstavili tudi kot godba na pihala in tako so še tretjič navdušili občinstvo. Tudi lovska godba na pihala deluje pod strokovnim vodstvom Danila Ivanuše z Ormoža. V nadaljevanju pa med igralce pikada. Zanimiv šport, ki vse bolj osvaja. V Sloveniji trenutno deluje 156 pikadov klubov oziroma društev, ki povezujejo okrog 1200 ljubiteljev pikada, od tega je 750 članov z licenco ter vsaj 400 mladincev. Mladinci so se minulo soboto sestali na 13. državnem prvenstvu, ki je potekalo v Ivankovcih. Več pa takoj po oglasih. Ostanite z nami. Ko si boste zaželeli podariti nekaj lepega, se odpravite v darilni butik na Vinarskem trgu 2 nasproti vinske kleti na Ptuju. Izbirali boste lahko med izdelki steklarne Hrastnik, rogaškim kristalom, izdelki iz filanita, med suvenirji Ptuja, različnimi svečami ter še in še. Za vsak okus in želje. Obiščete nas lahko vsak dan med 9 in 18 uro ter ob sobotah med 8 in 12 uro v darilnem butiku Vinarski trg 2 na Ptuju. Gostilna Črni ribič v Frankovcih. Za vse, ki si radi privoščite ribje ali druge specialitete ter se sprostite v prijetnem okolju. V gostilni Črni ribič je prostora za 70 gostov, v poletnih mesecih pa jih do 30 sprejme tudi terasa. Nudijo vam a la carte različne ribje specialitete, a la carte ostale jedi, malice, kosila, catering, organizacijo porok in abrahamov, izletniška kosila ter še in še. Pričakujejo vas vsak dan, razen ponedeljka od 11. ure naprej, od torka do petka do 22. v soboto do polnoči in v nedeljo do 20. ure.
Dobrodošli v gostilni Črni ribič, Jožef Dragarič SP, Frankovci 2A, ob glavni cesti iz Ormoža proti središču ob Dravi. Naj zadiši po morju. Bi želeli osvežiti svoj dom z novimi barvami? Potem se oglasite v trgovini Jurče, v trgovskem centru Jurkovič. Ponujam vam široko paleto notranjih in fasadnih barv, ometov ter barv za les in kovino, ki vam jih zmešajo v najsodobnejši mešalnici barv. Ponujam vam tudi demit fasade, razne štukature in okrasni stiropor. Za avtoličarje ponujajo širok izbor avtoličarskega materiala, navadne, akrilne in metalik avtolake, ki vam jih prav tako zmešajo v željenem tonu. V prodajnem programu pa boste našli tudi razna lepila, lake za parket, izolacijski material, fugirne mase, izravnalne mase, kite, akumulatorje, čistila, plin v jeklenkah ter vse pripomočke za domače mojstre. Trgovino Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu lahko obiščete vsak dan med 7 in 17 uro, v soboto med 7 in 13 uro. Telefon 740 01 70. Ko se vinski griči ponujajo vse svoje lepoti in ko žlahtna kapljica polepša dan, glasi vabilo na turistično kmetijo Puklavec v Zasavcih 21 Miklavž pri Ormožu. Poleg odličnih vin, ki jih na kmetiji pridelajo v svojih vinogradih, pa se na turistični kmetiji Puklavec lahko pohvalijo tudi s pestro kulinarično ponudbo, ki temelji na izvirnih domačih receptih. Ponuja čar krušne peči in pristnosti. Tudi odličnih slaščic ne manjka v ponudbi in vsega, kar bo zadovoljilo še najizbirčnejšega gosta. Na kmetiji Puklavec vas bodo z veseljem popeljali na degustacijo vin v svojo bogato založeno klet, vas pogostili pod brajdami, poskrbeli za glasbo in vam končno, v svojih sobah za goste, ponudili tudi prenočišče, če boste tako želeli. Na turistični kmetiji Puklavec v Zasavcih 21 Miklavž pri Ormožu lahko hkrati postrežejo 60 gostom. Vse informacije pa ponujajo tudi po telefonu 041 916 343. Dovolite si razvajanje in privoščite si sonca med vinogradi na Zasavškem griču pri Puklavcu. Ormoško pivo ogrelo nas bo, kapljico zlato za dušo telo. Ljubiteljice, ljubitelji športa, lepo pozdravljeni. V soboto je v Domu kulture v Ivankovcih potekalo 13. mladinsko državno prvenstvo v pikadu. Skupaj 96 tekmovalce iz vseh 6 slovenskih regij je tekmovalo ekipno, v dvojicah in posamezno. Pikado tako tudi v Sloveniji postaja priljubljena športna disciplina tudi med mladimi. Pikado je čisto drugo, kot je bilo rečemo pri nas pred 20-30 letmi. Ne? Pikado se je preselilo iz lokalov predvsem v klube, v športno društvo. Vse še se igra v lokalih tudi, ne? Ampak v glavnem so se tekmovanja, tekmovalci preselili v športno društvo, v športne objekte. Tako je tudi zelo viden napredek in pa delo z mladimi. Kajti skoraj vsaka bolj resna ekipa ima zdaj mladince, mladinke, tak da nikoli ni problem za dobiti to. Tako smo zdaj tu na tem 12. že mladinskem prvenstvu, ker vidite, ker so se uvrstile ekipe iz 6. regije, tako da vidi se zelo velik napredek v pikado, ne? In pa v razmišljanju o pikado. Ne? Pikado ni več tisto rečeno, ja, zdaj pa bomo igrali to v oštariji, vse ga igrajo, ne? Ampak tiste, kateri ga igrajo v lokali, v oštariji, ne morejo niti slučajno parirati ali kakorkoli za tistimi, kjer je tekmujejo. Koliko društev oziroma klubov pa je v Zvezi Slovenije? V Pikado Zvezi Slovenije je zdaj okrog 156 društev. Te društva tekmujejo na treh nivojih, na treh državnih nivojih. To je prva državna superliga, druga liga in pa tretja liga, plus ženska superliga. To se pravi, državo imamo razdeljeno na 6 regij, to je zaradi tega, ker pač smo vsi amaterji in
Vsa tekmovanja se najprej razvijajo ali tekmujejo se na regijskem tekmovanju, potem pa pride zaključek državnega, kot je to sedaj, potem pa najboljši vedno pridejo na zaključek državnega in tam se potem dejansko pokaže, kateri so najboljši in kateri ne več vlagajo in pa delajo za tem. Ne. Koliko številčno recimo je ljudi vključenih v klube, društva? Ja, glede, v Sloveniji imamo registriranih članov in pa članic okrog 750 z licencami, ki imajo slovenske in pa evropske licence. Mladincom ni potrebno plačevati licenc, niso registrirani, je pa jih okrog 400. Ne? Tako da je igralce, ki se malo bolj, bi rekel, zavestno ali pa tekmovalno ukvarjajo, je okrog 1000 do 1200 igralcev, ker tudi nekateri pridejo, malo odidejo, to je predvsem v nižjih kategorijah in pa pri mladincih, eni začnejo, pa odnehajo, potem se vrnejo in tako da je to taki nivo nekaj od 1000 do 1200 igralcev, ki se ukvarjajo z pikadom. Ne? Danes je tukaj državno prvenstvo za mladince, kadete in pionirje. Kakšna pa je potem stopnica više? Se odhaja tudi na kakšna evropska tekmovanja? Glejte, tu je zdaj zaključek državnega prvenstva. Ne? Tudi možnost odhoda na evropska in pa svetovna tekmovanja je, ampak ker je to povezano vse z stroški, Pikado zveza za mladince dejansko ne pobira nič, niti nič. Dejansko to vzamemo od sredstev, od članov, bi lahko šli, ampak bi potem mogli sofinancirati. Starši se zaenkrat ne odločajo, bo pa verjetno to naslednje leto že drugače, saj pričakujemo kategorizacijo športnikov, to se pravi, to tiste, kateri se ukvarjajo športom, vejo. Ne? Letos imamo obljubljeno, imamo vse potrebno dokumentacijo na olimpijskem komiteju, da se dobi tudi kategorizacijo športnikov in potem je skoraj obvezno, da bodo tudi mladinci odhajali na svetovno prvenstvo, na svetovno in pa evropska prvenstva. In glede na množičnost igralcev Pikada se bo verjetno kar kmalo pokazal interes za odhode na tekmovanje čez mejo. Pikado je priljubljena športna panoga tudi v Ivankovci, kjer so ljubitelji Pikada združeni v Pikado klub Pinokio. Z organizacijo tekmovanj v Pikadu pa imajo že kar nekaj izkušenj, tudi z organizacijo državnih prvenstev. Ja, zdaj že prirejamo drugo leto, tekmovanje mladincev in kadetov. Odločitev je pač Pikado zveze bila, da bi to bilo Ivankovci, ki je prostor, dvorana, se lahko tu vse to dogaja. Lažje pa je tudi, ker nam ne gremo drugam, se pač naše ekipe udeležijo doma, pa je dosti boljše. Ne, tako da. No, je zahtevna organizacija takšnega prvenstva, na kaj vse treba pomisliti? Ja, zahtevno je to, da moramo pripraviti hrano za obstoj, ne, ker ekipe pač ima plačeno hrano in pijača pač se dale brez alkoholna za radio, ker so samo otroci. Ni zahtevno, tak priprava je zelo hitra, ne, da pikale se pripeljajo, organizira se hitro. Hrana je tisti problem, ki se moramo organizirati. Ne. No, člani Pikado kluba Ivankovci Pinokio, ne, se imenujete, se letos odpravljajo tudi na svetovno prvenstvo v Poreč. Ste ponosni na nje? Ja, seveda smo ponosni, kaj ne bili ponosni. Večji rezultat dosegnemo, boljše je za nas, pa za krajevno skupnost, tudi za občino, kakot, ne, da naša ekipa nekaj se uveljavlja v visokem rangi. Ne. Bi radi tu šli dale v Evropsko ligo, če bi se dalo, ne. Probali bomo. Zdaj, v 11 letih delovanja je že velik rezultat, ko smo prišli tako daleč. Ne. No pa tudi sicer ste kar uspešni, vaš klub je kar uspešen v državnem merilu. Ja, bili smo tudi državni prvaki eno leto. Zdaj smo dosegali druga, tretja mesta. Začele so se tudi druge ekipe truditi v tej smeri, tako da delamo. Delamo zdaj z mladimi dosti, da bomo lahko šli čim dalje naprej. Koliko članov ima klub? Članov ima 12 članov, mladincev pa je 21. To so tak šole, večina pride od 15, od 5 let imamo tudi že, zdaj 3, 4 pridejo, ki do 5 let. Danes tekmovali tudi tukaj.
Tako da nas je vse skupaj nekaj 30. Na minulem državnem tekmovanju so tekmovalci bili razdeljeni na mladinke in mladince do 21 let, na kadetine in kadete do 18 let in pionirke in pionirje od 5 do 12 let. V času našega obiska tekmovanje bilo na višku. Kako vam gre ekipi iz Ivankovec? Je super, je. Ja, zelo dobro. Ste že odigrali danes svojo? Ja, smo res zmagali. Ja. Računate na kakšen poseben rezultat? Ja, bomo videli, kako nam je šlo. No, zakaj konkretno ti rad igraš pikado? Ja, ker me to veseli, pa vsi v družini že igrajo, to igram še jaz. Že dolgo treniraš? Ja, že 2 leti. Se nadejaš kakšnemu posebnemu uspehu? Ne, tako, samo šport, kak šport. Hobi? Ja, tako hobi, ja. Že dolgo igraš pikado? Ne. Kako dolgo? 2 leta. No in kako ti gre? Vrede. Kdo pa te je navdušil pravzaprav? Oče, pa prijatelji, pa družbo. Je potrebno posebej kaj trenirati, da lahko prideš do državnega prvenstva? Pa jo. Je potrebno več sreče ali sposobnosti? Eno in drugo. Si zadovoljna z današnjo tekmo? Ja. Odkud prihajaš? Goričko. No in kako vam gre danes? Pa kar bilo dobro. Se nadejaš posebnega uspeha? Ja. No, recimo, kaj bi rada doživela, kar se tiče pikada? Ja, da bom danes dosegla med prve 3, pa to vse. Že dolgo igraš pikado? Ja, skoraj 2 leti. Recimo, kaj te je navdušilo, da si začela sploh? Moj brat meče, pa moj oče, sem jaz tudi začela. Kako vam gre? Zaenkrat odlično. Torej se nadejate posebnemu uspehu? Ja. Že dolgo igraš pikado? Ja, 6 let. Veliko treniraš? Ja. No, recimo, kaj te je navdušilo, da si zraven? Ja, Atek je začel metati pikado, potem še me navdušilo pikado in sem začel tudi jaz. No, kaj misliš, je potrebno veliko trenirati ali tukaj tudi lahko... Čemu doprinese športna sreča? Ja, veliko vlogo ima tudi tu srečo. Pa tudi trening malo, ne? Trening tudi, ja. Kako gre? Dobro. Kaj pa je tebe navdušilo, da si postala pikado igralka? Ja ne vem, za sprostitev bole. Že dolgo igraš? Ja. Se nadejaš kakšnemu posebnemu uspehu danes tukaj? Pa ne. In kakšna je bila pot do državnega prvenstva? Ja, trenirati treba dosti pa. Kaj praviš, šteje trening ali športna sreča? Športna sreča. Končno so največ športne sreče in najmirnejšo roko imeli. Od posameznikov med mladinci do 21 let je najboljši rezultat dosegel Blaž Bastel, Top Gun Grlava. Med mladinkami do 21 let pa Urška Drvarič iz Svetega Jurija. Med kadetinami do 18 let je bila najboljša Nina Tivadar iz Grlave, med kadeti do 18 let David Gerek iz Svetega Jurija. Med mladinci in mladinkami do 21 let ekipno sta bili najboljši ekipi Top Gun Grlava, tudi med kadetinami do 18 let se je najbolje izkazala ekipa Top Gun iz Grlave. Med kadeti do 18 let pa je zmagala ekipa gostiteljev, Pikado klub Pinokio in Ivankovci. Zelo uspešni pa so tudi člani Pikado klubov, ki se v tem času odpravljajo na svetovno prvenstvo, ki bo od 6. do 13. junija potekalo v Poreču. Dobri mesec smo imeli tudi zaključek državnega prvenstva v zdravilišču Radenci, kjer je v 3 dneh sodelovalo 562 tekmovalcev iz cele Slovenije. Tam smo tudi dobili državne prvake, posamezno ono. In tam se je že pokazalo tudi, da tisti, kateri delajo z mladino, so tudi uspešni. Ne? Saj je nekdanji mladinski državni prvak pred 5 letmi zdaj osvojil tudi naslov državnega članskega prvaka in to med 120 tekmovalci ni tako enostavno. Gre pa naša reprezentanca, ženska in moška, letos na svetovno prvenstvo v Poreč, potujejo tudi naše ekipe, tako da pričakujemo, da bo Slovenija šlo na svetovno prvenstvo v Poreču 6. do 13. junija okrog 120 tekmovalcev. To pa je predvsem zasluga
eni ekipam, kot so Top Gun ali pa tiste, ki imajo tako velike, veliko evropskih rank toč, da še lahko drugi pridejo tja, tak da bo zelo številčna udeležba na svetovne prvenstvo. Letos tam gre na roko to, da je pač malo bližje, da so stroški in da malo lažje pač tudi potujemo. Moram pa še povedati to, da je slovenska reprezentanca na dveh svetovnih, kaj se delovala, je bila tretja in pa druga, tako da si mislimo, da bo to zdaj zelo težko ponoviti, ampak želimo si vsega najboljšega. Glede na rezultate naših domačih klubov oziroma klubov iz naše regije, tudi na minulem mladinskem državnem prvenstvu, Pikado vse bolj osvaja mlade Toto Krog, kar pomeni, da bodo v teku let tudi članske ekipe še uspešnejše. Za konec pa še nekaj o vremenu. Naslednji dnevi bodo še delno oblačni, sonce in temperature nad 25 stopinj pa se nam obetajo šele s ponedeljkom. V vsakem primeru pa naj vam bo lepo in pridružite se nam čez teden dni. Srečno!